Ja, najprej še en dober dan z moje strani. O Yaskavi ste že veliko slišali, predstavljati se ne rabim, ampak sem razmišljal, kaj bi na začetku povedal. Namreč moja zgodovina je šla nekako tako, da sem začel po fakulteti strojni, ko sem diplomiral v Iskri. Kaj hitro je Iskra zašla v težave in tost, v katerem sem bil, je padel v stečaj. Jaz sem bil potem pozvan stečajnega upravitelja za pomočnika. 2 leti sem počel to, do leta 90. In potem nekako mi je uspelo postaviti v bistvu startup. V bistvu, Peter, če smem povedati, jaz sem startupovec. Tako da takrat temu še nismo tako rekli, to je bilo še komunizem, če se spomnite leta 90. No, pa bi zdaj začel mojo predstavitev. Po tem stečaju sem se odločil, da ne bom hodil v firme kot sanator, kjer bom prevzemal firme z velikim številom slabo motiviranih ljudi, ampak sem ugotovil, da bom šel rajš od začetka iz ničle navzgor. Najprej pa par številk, da boste vedeli, kdo je Yaskawa, veliko je bilo govora. Torej, Yaskawa japonska je leta 2015 imela 100. obletnico obstoja, 3,2 milijarde so letni prihodki, 14.500 je zaposlenih, nekje imamo 2,1 milijona letno proizvedenih inverterjev, 1,8 milijona servomotorjev in nekje beležimo 42.000 robotov letno, pa seveda te številke se zelo povečujejo v zadnjem obdobju. V Evropi je Yaskawa prisotna od leta 1979, 551 milijonov je realizacija, imamo 1800 zaposlenih v Evropi, od tega je pa 350 inženirjev, ki so v oddelkih razvoja in delajo kot aplikativni inženirji, in to v 23 podjetjih v Evropi. Torej, tržno izgleda tako, da robotika v Evropi ima delež 48%, od celotne prodaje 38% so pogonski deli, to imenujemo drive and motion, in pa komponente za pridobivanje obnovljivih virov energije. Na kar smo seveda ponosni, pa tisti, kar še ne veste, beseda mehatronika, izumljajo je Yaskawa leta 1969, in pa spadamo med top 100 Global Innovators. To pomeni od leta, ta naziv nam je pripadal leta 2015, 2016 in tudi 2017. Zdaj pa zgodovina. Prvo, kot sem že omenil, leta 90 sem uspel spraviti skupaj joint venture. Kot sem povedal, sem išel iz stečaja Iskre, še to dodamo, najbolj uspešnega stečaja takrat, vse upnike smo poplačali 100%, zamudnimi obresti, vse projekte smo zaključili in ostali smo 100% viškom stečajne mase. No, ampak takrat sem se naučil, zakaj firme grejo v stečaj, kot sem že omenil, in sem se odločil za joint venture. In takrat smo sodelovali z eno nemško firmo, Robotech v Dachavu, in pritegnil sem tudi takratne vodstvo Iskre, in smo, v bistvu sem jih navdušil in 4 zaposleni smo formirali firmo, kjer je pač delež bil Iskrin in pa seveda nemške firme. No, naj povem, da 1 leto zatem je Iskra tožila za ime, Iskra za plačilo. Oni so razumeli startup v takem smislu, da je treba plačevati za imidž imena, in so me že hoteli takoj ubiti kar na začetku. No, Japonci so se odločili, da s takim partnerjem bo težko sodelovati, in smo potem se dogovorili z Iskro 2 leti kasneje, ali 3 leta kasneje, da je izstopila. Naslednji pomemben mejnik je leta 1996. Namreč leta 1994 se je v Evropi za Yaskawa dogodil kar velika sprememba. Yaskawa je prevzela vse deleže evropskih firm na Švedskem in v Nemčiji v 100% in takrat smo mi postali del Yaskawe. No, ker je pač Yaskawa želela spremeniti način poslovanja v Evropi, model poslovanja,
so želeli v bistvu razširiti tudi proizvodne kapacitete za robotske celice in pozicionerje. No, ta izziv je prišel tudi meni na mizo in jaz sem pač pripravil koncept, da lahko tako rešitev, odnosno tako proizvodno postavim v Ribnici. No, in pripravil sem študijo upravičenosti, povabil sem Japonce in nemško vodstvo in v 2 urah je bil dogovor sprejet, da štartamo z proizvodno firmo, ki smo imenovali zelo preprosto Ristro. Kaj pomeni Ristro? Ribniška strojgradnja. Noben to danes, Japonci me še vedno sprašujejo, what does the name mean? No, pač nismo bili zelo domiselni, ampak zadeva se je prijela. No in potem so sledile tudi razni imeniki, ki so tudi pomembni, naprimer leta 1999 smo že pridobili ISO 9001, no kljub temu, da smo imeli samo nekih 15 zaposlenih, ampak s tem smo postavili neko bazo organizacij in to je bila seveda dobra poteza. Potem naslednji mejnik je sledil po recesiji. Yaskawa je po recesiji se odločila za spremembo poslovanja v Evropi, medtem so nas dodobra spoznali Japonci, večkrat so nas obiskovali in so videli, kaj pač delamo in so dobili zaupanje v nas in so nam leta 2010 dali podporo pri vzpostavitvi Evropskega robotskega centra za potrebe kompletne meje. Kaj to pomeni? Mi smo do tedaj bili proizvodna, ki je delala po načrtih iz headquarterja z Nemčije. Skratka, lastnega razvoja takrat nismo imeli, odnosno lastnega inženiringa, no tu naprej pa smo vzpostavili močno inženirsko ekipo in v bistvu danes smo zelo pomembni player znotraj EMEA, saj mi v bistvu rešujemo, odnosno načrtujemo, konstruiramo, projektiramo robotske celice na ključ za celotno EMEA regijo, se pravi za naše kolege v vseh državah. Potem so še neke manjše spremembe, bile spremembe imen, no in leta 2011 je zopet pomemben mejnik, ko smo v bistvu investirali 2 milijona v širitev, predvsem smo kupili licence, CNC stroje in pa seveda od ministrstva tudi dobili podporo, torej JAPTI takratni, zdajšnji Spirit, 30% sofinanciranja, seveda smo se zavezali odpreti 52 delovnih mest in pa investicijo v celoti zaključiti. In to smo tudi naredili, leta 2014 smo uspešno vse zaključili. Potem so še razne spremembe imen sledijo in pa 2013, kot je že profesor Herakovič povedal, je pa zelo pomembna odločitev, ko smo v bistvu sprejeli odločitev in se dogovorili z profesor Herakovičem, da začnemo pri nas uvajati Lean z digitalizacijo in vizualizacijo. No, potem pa sledi, torej ta Lean, kot boste videli, nam je prinesel kar dobre rezultate, odnosno cela organizacija in seveda rezultati finančno so tudi seveda bili ugodni in potem pade leta 2015 ideja o postavitvi tovarne robotov in meni je bila dana naloga, da naredim študijo zmožnosti postavitve tovarn v različnih državah, ker sem seveda obiskal več držav, več ministrstev. No in 2016 se je Yaskawa odločila, da postavi tovarno robotov v Evropi in to v Sloveniji. In tudi leta 2016 decembra smo že ustanovili novo firmo za proizvodnjo robotov, Yaskawa Europe Robotics. No in 2017 smo pa še v bistvu določili lokacijo, da bo ta tovarna stala v Kočevju. Mogoče na kratko, mi smo pač edinstveni zdaj v Evropi, kar se tiče, torej, ali pa v svetu, v organizaciji Yaskawe, saj imamo kar 3 podjetja v Sloveniji. Torej, Yaskawa Slovenija je firma, ki je odgovorna za trženje torej projektov v Sloveniji in bivši Jugoslaviji. Ustanovljena je bila leta 90, kot sem povedal, kot Iskra Robotek, no sedaj se imenuje ista firma Yaskawa Slovenija. Leta 1996 sledi ustanovitev proizvodne firme Ristro, ki smo nadgradili z inženiringom v letu 2010, no in pa potem Yaskawa Europe Robotics. To je zdaj, slajd prikazuje proizvodnjo v Ribnici.
Na kar smo mi zelo ponosni, je naša seveda izobrazbena struktura naših ljudi. Se pravi, ker delamo v high-techu, v inženiringu, seveda je naše podjetje toliko dobro, koliko dobrega kadra, kakršne ljudi imamo. No, in mi imamo od 140 zaposlenih, kar 62 inženirjev, en PhD, to sem jaz, pa še 3 v nastajanju, kolegi, en pri profesor Herakoviču tudi. No, in smo pa tudi zelo mlado podjetje, saj povprečna starost 36 let. Tako da v bistvu to je naša trdna baza, skratka ljudje z močno izobrazbo. Orodja, ki jih uporabljamo, so vsa standardizirana za avtoindustrijo, od Catije, Simatic, Motosim, torej SolidWorks in E-Plan. Naši produkti, torej do sedaj smo v bistvu robote vozili iz Japonske, odnosno z centralnega skladišča v Münchnu. Naši produkti pa so v bistvu pozicionerji, programske rešitve, robotski strojni vid in pa menjalno orodje, o katerih smo že nekaj slišali. Vse to pa nas pripelje do sistemske rešitve na ključ, odnosno one-stop shop. Tukaj na kratko pogled na naše produkte. Torej delamo pozicionerje, tudi razvijamo pozicionerje, pridobili smo projekt tudi v SPS-u Sklop 2, delamo razne portale, naš največji kupec za to je LTH v Ljubljani, razne robotske celice za varjenje, oporovno varjenje, obločno, lasersko varjenje in pa seveda ta vpenjala, torej orodjarski del, inženiring del, so varilne priprave, ki so pa najbolj kompleksen del. No in tu zdaj prihajamo v Lean. Torej, kot sem omenil, leta 2013 smo se odločili vpeljevati Lean z skupno digitalizacijo in vizualizacijo. Zasnovan je bil program profesorja Herakoviča in pa, ki je pritegnil tudi dr. Metlikoviča v ta projekt. Kot je že profesor Herakovič povedal, pod skupno streho Marelo smo organizirali Lean in digitalizacijo. Zakaj Lean? Jaz pravim Lean zelo enostavno, manj je več. Skrajšanje dobavnih rokov, zmanjšanje stroškov na vseh nivojih in pa večja kvaliteta integrirana v vseh produktih. Torej, implementacijo smo najprej izvajali v proizvodnji, potem pa še na tem področju orodij. In pa še to bi tudi povedal, da je bil ta projekt sofinanciran s strani Ministrstva za šolstvo z vavčerskim sistemom v višini 50%. Ker je bil naše uvajanje Leana zelo uspešno, je vodstvo nemško ocenilo, da je ekipa, ki uvaja Lean v Sloveniji, dovolj kvalitetna in kot ste že videli, je dr. Metlikovič predstavil delavnice v različnih državah, tako da smo mi postali glavni koordinator uvajanja Lean za celo EMEA. Poleg tega, da smo tudi pomemben player in dobavitelj robotskih celic vsej EMEA regiji. Kot je že bilo večkrat rečeno, tukaj ne bom predolg, Lean smo organizirali po principu skupina 5 ljudi vodja in hierarhično povezovanje sestankov, sestanki 15-minutni redni vsak dan in to dejansko s to organizacijo smo dejansko povzročili to, da informacije hitro potekajo, se pretakajo, problemi se rešujejo bliskovito in s tem imamo čim manj zastojev in izpadov. Tukaj bi podal pa še eno bistveno zadevo, ki jo slajd ne prikazuje. Vzdušje v firmi se je blazno izboljšalo. Ljudje so postali zadovoljni, ni več nekih stresnih situacij, kot so bile v preteklosti, delo teče, hitro se rešuje in mislim, da ta stranski produkt je izjemno pomemben, motivacija. Seveda pa naj takoj povem, da na vseh workshopih od začetka sem bil osebno prisoten, to je bilo danes že večkrat poudarjeno, da če vodstvo ni prisotno, če vodstvo ne zaviha rokavov in sedi zraven, ko se te stvari pogovarja, ko se analizira probleme, kot je dr. Metlikovič predstavil, proces danes, kaj želimo jutri, vmes pa nabor problemov in v bistvu pot, nova pot,
po kateri je treba iti, da pridemo v situacijo, ki smo si jo zastavili kot cilj. Če ni vodstvo prisotno zraven, potem ne bo niti razumelo, kje probleme ima v podjetju in seveda ljudje bodo hitro to ugotovili, sej vodstvo to tako ne zanima, zakaj bi se pa mi potem mučili. Ko daš to sebe, zastaviš v to zgodbo, potem seveda zgodba teče drugačno, v drugi smeri. Tukaj je bil en primer, že več je bilo danes govora, kako smo pristopili, tukaj gre za te varilne priprave. Tim si je usedel, ki je torej bil sestavljen iz ljudi iz proizvodne, skladišča, nabave in konstrukcije in smo v bistvu zasnovali nov layout, ki je bil tudi testiran v Digital Twinu, da smo vedeli, da je to optimalna postavitev in v celi proizvodnji smo pa tudi seveda uvedli pri strojgradnji monitorje, delovne postaje, tako da ljudje lahko dostopajo do dokumentacije, strojne dokumentacije, 3D sestavov na večjih točkah v proizvodnji. Skratka, ukinili smo fascikle, ni več papirne zadeve. Ravno tako na elektrooddelku delamo z tablicami, vsi elektroračrti, vsak elektromonter ima svojo tablico, dostopa direktno preko web aplikacije do dokumentacije, torej ni več papirologije v proizvodnji. In to se nam zelo dobro obrestuje, ker ljudje takoj lahko dostopajo do podatkov. No, potem bilo je že govora, profesor Herakovič povedal, da pač Yaskawa, za Yaskawo je fakulteta razvila Yaskawa Production Management. Kaj to je? Torej, gre za generiranje strukture izdelka, iz Katije in SolidWorksa pretvorimo v TXT datoteko, podatke in pa generiramo slike 3D modelov v delavniško dokumentacijo in dobimo potem strukturo. In to gleda operater, torej monter na delovni mizi. No, delovno mesto izgleda tako, da ima montažer dva monitorja, na enem gleda sestavo, na drugem strukturo, ki je tudi, torej, lahko v bistvu potem tudi sporoča, kot je bilo že rečeno, vse torej napake, odnosno vprašanja direktno iz tega delovnega mesta v konstrukcijo, tako da je tudi tu interaktivna zgodba in hitro reševanje problemov. Kar je pa zdaj bistvo cele zgodbe, je pa to, da pred tem sistemom so bili 3-4 ljudje pri nas, ki so bili specialisti, ki so lahko te specialna orodja sestavljali. Danes lahko to dela vsak mehanski monter, zato ker je voden. To pomeni, s tem smo v bistvu pripeljali fleksibilnost in zamenljivost ljudi. S tem smo v bistvu lahko tudi lahko izmenjavamo ljudi, ki delajo na primer na gradnji robotskih celic ali pozicionerjev, zdaj lahko ravno tako dobro sestavljajo specialna unikatna orodja. Zrušili smo čas montaže več kot za 60%, ker kot je bilo že povedano, v bistvu povezali smo konstrukcijo, nabavo in seveda torej skladišče, tako da monter dobi na delovno mesto pripravljen material v škatlah, ko pogleda na monitorju, točno piše, v kateri škatli bo našel kakšen kos in gleda sklic, torej navodila vizualizacijska in lahko izvaja sestavo. Tako da v bistvu tu je bilo predhodno iskanje raznih kosov, predvsem iskanje sestavnih delov in nerazumevanje, kako se ta sestava izvaja, ker je to to so unikatna orodja. Na koncu tega projekta lahko pogledamo še rezultate. Prodaja nam je skočila na 33 milijonov, zaposlenih imamo nekje zdaj koncu 2017 135, trenutno nas je 40. Zelo smo previdni pri zaposlovanju, ker imamo vedno koncept manj je več in skušamo najprej pogledati, kaj lahko naredimo z organizacijo, kaj lahko naredimo na procesih, predno se odločamo mi za zaposlovanje novih kadrov. Dobičkonosnost nam je seveda krepko zrasla, iz nekih 4% smo skočili nekje med 6 in 7%, tako da seveda so naši lastniki z nami zelo zadovoljni. No, zdaj pa seveda, ker je ta zadovoljstvo, v poslu ni ljubezni,
ker trajnostno dobavljamo dobre rezultate. Verjetno je bil tudi en od vzrokov, zakaj so se Japonci odločili za Slovenijo, za tovarno robotov. Verjetno so imeli veliko zaupanje. No in zakaj se je zdaj v bistvu sploh porodila ideja, da se preseli, da se v bistvu v Sloveniji gradi robote. Mi želimo biti kot Yaskawa blizu trga, želimo imeti kratke dobavne roke in pa želimo biti fleksibilni, se pravi, da lahko hitro se prilagajamo zahtevam kupca, se pravi, govorim o customization. To do sedaj ni bilo možno, ker smo robote vedno torej pripeljali z Japonske, treba je bilo vnaprej dajati naročilo odnosno. To še poteka ta koncept in seveda tukaj smo zelo nefleksibilni v specialnih zahtevah kupcev, kako kupcu prideti sproti. No, ta izziv bo reševala tovarna in sicer gre za 25 milijonsko investicijo, 23% sofinancira Ministrstvo za gospodarstvo, seveda smo se zavezali zaposliti 155 ljudi in investicijo v celoti zaključiti v 3 letih. To so kar hude zaveze in seveda za vsako izplačilo odpiramo bančne garancije za dobo pogodbe. Tako da država v ničemer ne riskira. Zelo sem pa vesel, da se je zdaj zakon spremenil, da tudi domače firme lahko konkurirajo na ta razpis. Dobil sem veliko očitkov, vi, ki ste dobili denar, ne, vam je lahko, vendar nobeden ne vidi te zgodbe, ki jo zdaj razlagam. Kakšne zaveze mora firma v bistvu dati ministrstvu, če želi dobiti to podporo. Bančna garancija je v zadju, to pomeni rizika za državo ni nič. Zaposlili bomo nekje med 200 do 200 ljudi, odnosno verjetno 250, 10% bo tudi development, se pravi razvoj. No in skratka v bližnji prihodnosti pa načrtujemo še fazo 2, tovarno, ki bo v soseščini, neposredni soseščini za gradnjo motorjev in servoregulacij. Tako to zgleda, se pravi, ta tovarna bo pokrivala celo EMEA in Rusijo, proizvajali bomo nekje 80% potreb, ki jih ima EMEA in Rusija po robotih, samo za razne eksotične robote bo še vedno ostala Japonska. No, kako smo se pa lotili zdaj tovarne? Ko smo mi v bistvu dobili mandat za izgradnjo tovarne, smo se dogovorili za fakulteto za strojništvo, z ekipo profesor Herakoviča in smo se odpravili na Japonsko in Kitajsko in smo analizirali procese, da smo razumeli, kako moramo načrtovati tovarno. Tukaj smo se predvsem posvetili določenim točkam, se pravi, kot je optimizacija interne logistike, potem ugotoviti, kakšno število viličarjev potrebujemo, odnosno jih ne potrebujemo, skladiščenje, potem koliko polic rabimo, določitev materialnega toka, določitev števila palet, skratka in pa seveda v CNC tovarni povezava z FMS sistemom in povsod seveda vzpostavitev what if scenarijev. No, to v bistvu ta koncept je bil rešvan, platforma je bila rešvana z M-Plant Simulation, z Digital Twin in že kot je profesor Herakovič omenil, smo tovarno layout zasnovali na osnovi simulacij, ki smo jih opravljali, seveda na osnovi podatkov, ki smo jih dobili na japonski in kitajski. Tukaj zdaj vidimo končni tloris, profesor Herakovič je predstavil več variant, na koncu je bila odločitev za varianto, ki jo zdaj gledamo, ker je v bistvu bilo potrjeno kot tovarna, ki bo lahko imela še rezervo za bodočo ekspanzijo. Torej, tukaj zdaj vidimo, da imamo CNC tovarno, kjer bo 8 velikih CNC strojev povezanih v FMS, potem tukaj je prihod materijala, prevzem materijala, tukaj je skladiščenje materijala, supermarket, tukaj so 3 linije za sestavljanje robotov, potem imamo naprej lakirnico, tukaj zdaj bo tudi prikaz toka materijala, po sestavi gre robot v lakirnico, po lakirnici
torej sestavljamo tudi kontrolerje in kontrolerji se na testnem področju se združijo z roboti, se upravlja skupaj test robotov in kontrolerjev in potem tukaj se torej pakiranje in dobava. Kot rečeno, imamo tudi razvoj torej robotov in pa tudi showroom in training center in pa seveda tudi restoran za zaposlene. Tako zdaj v bistvu izgleda. Zdaj pa platforma, ki smo jo pa zasnovali, kot v Yaskavi se imenuje iCube Approach, to pomeni in na tretjo pristop kot industrija 4.0. Naša zasnova temelji na spodnjem nivoju, kjer v bistvu imamo vse oddelke povezane in lahko zbiramo vse podatke iz skladišča, CNC, torej montaže robotov, iz lakirnice, testiranja, vse podatke lahko zbiramo in seveda, ker lahko te potem podatke vodimo v Digital Twin, tako da potem na koncu dobivamo Digital Twin, ki ima vedno bolj verodostojne in realne podatke. In seveda lahko testiramo razne scenarije, kar nam je v veliko oporo že sedaj, ko načrtujemo, ko še nismo štartali, lahko že sedaj testiramo različne scenarije, kombinacij sestavljanja, ker naša ideja je, da bomo delali naprimer mixed line koncept, to pomeni več tipov robotov na eni liniji. In je tukaj izjemno pomembno, da imamo Digital Twin. Potem pa seveda bomo imeli MES sistem in pa Yaskawa Cockpit, to je pa Proactive Maintenance System, to pomeni, to je pa sistem, ki bo obveščal o stanju delovanja posameznih naprav, najavljal neke anomalije, napake in seveda sporočal tudi stanja produkcije. Tu je prikaz Digital Twina, kako to izgleda. Tukaj vidite, da je zvizualizirana cela tovarna. To je zdaj ena kratka simulacija, tako da se da imamo eno predstavo o tem. Predhodno se parametrira, pač za nek koncept vneseš podatke in potem na koncu bomo videli, ko bo ta zadeva, ko bo koncept sestavljen, bo v bistvu Digital Twin pokazal, kako gre roboti skozi proizvodnjo. Tle se zdaj vidi, naprimer na CNC strojih. Na koncu, v bistvu, kot sem rekel, iCube pomeni Integrated Intelligent in Innovative Process. Mi želimo narediti tovarno kot tovarno prihodnosti, odnosno Smart Factory. V prvi meri, kot je bilo že povedano, uporabljamo Digital Twin, RFID, upeljali bomo tudi AGV-je, pametna orodja, strojni vid, seveda Yaskawa Cockpit in pa Integrated Manufacturing System in pa seveda AirPSAP. To je pa zdaj naša tovarna, ki je v nastajanju. Imeli bomo učilnice, imeli bomo visitor way in tako pa v realnosti izgleda. Ta posnetek je že kakšne 2 tedna star, tako da smo že kar naprej. Kar je pomembno, na koncu Yaskavina strategija, smatramo imejo kot področje možne rasti in pa nekateri od naših tekmecev postajajo bolj kitajski, Yaskawa pa postaja bolj evropska. Hvala lepa. Hvala lepa, to je in zanimiva in osebna zgodba. Dobili smo vprašanja, zdaj s časom smo tako, mogoče bi kar pri prvem ostali. Kako ste se lotili spremembe kulture kot predpripravo za uvedbo digitalizacije? Kaj so bili glavni prijemi za uspešno preobrazbo? Pa bi kar dr. Koslerju dal mikrofon. Pa na njemu.
Torej, za ostala vprašanja bomo pa na voljo med pavzami. Kako ste se lotili spremembe kulture, kaj so bili glavni prijemi? Ja, hvala za vprašanje. Leta 2013 je bil v bistvu nek start, ampak ni bil čisti z ničle, ne. Lahko rečem, da že leta 1996, ko sem jaz prišel v Ribenco, smo takoj začeli z izobraževanjem. Prva zadeva, ki se je pokazala kot izjemno dobra, je to, da sem najel profesorico iz osemletke za nemščino, ker smo takrat bili bolj orientirani na nemško dobavo, se pravi nemški trg, pa delali smo po dokumentaciji nemškega biroja, da so ljudje takoj začeli se učiti jezik. To je bilo prvi pogoj. In danes to še vedno delamo, seveda smo dodali še angleščino. Mislim, da če gre nekdo pri nas po proizvodnji, lahko z vsakim govori ali nemško ali angleško. Mi lahko ljudi pošiljamo na Kitajsko, v Ameriko, Mehiko, skratka naši ljudje grejo po celem svetu in nikoli ni bil problem, da nekdo prišel pa rekel, tega pa ne moramo poslati, ker ne zna jezika. Skratka, to smo že takrat začeli. ISO 9001 smo uvedli leta 1999, to je bil naslednja dobra poteza, ker smo že neko kulturo in neko organizacijo pripeljali. Mogel sem narediti organigram, mogel sem napisati oddelke, job descriptione in prej jih nisem imel, priznam, ne zelo pedantno, ker smo pač improvizirali veliko, no in tam naprej smo se začeli organizirati. To je bil na primer en dober štart. No, potem pa smo nekako vlekli, pa nam je šlo že malo boljše, pa je recesija prišla, pa nam je šlo spet malo slabše, tudi odpuščali smo, bom odkrit. Takoj, ko je Lehman Brothers prišel, smo pogledali, kdo so na začasnem delu, odnosno imajo začasne pogodbe, smo se dogovorili in sem te ljudi večina povabil nazaj, ko je kriza minila. No, potem je pa, kot je že profesor Herakovič povedal, diplomska naloga našega zdajšnjega vodje proizvodne, je bila meni nek trigger, da sem ugotovil, da pravzaprav imam jaz tudi kakšne probleme v proizvodnji, ne, in dogovor z profesor Herakovičem je sledil, da smo potem šli v Lin. In od tu naprej mislim, da je ta workshopi in to, kar sem prej omenil, in tudi moja osebna prisotnost zraven, ne, na vseh workshopih od začetka, zdaj mogoče malo manj, je bila bistvena, da smo lahko dosegli mindset change. In to je tisto bistvo, ker so ljudje potem dejansko sprevideli, da Lean nisem teorija, ne, to je bil od začetka seveda veliko oponentov, da so mi rekli, kaj morajo zdaj hoditi na neke workshope pa izgubljali čas, da tako to ne bo nobenega rezultata prinesli. In zelo pomembno je bilo ta skupna zadeva, ko smo z profesor Herakovičem in dr. Metlikovičem skupaj kreirali projekt, da smo teorijo takoj pretakali v prakso. In ko smo naredili dva praktična uspešna projekta, da so ljudje res začutili, da je manj je več, ne, namreč prvi projekt smo realizirali v elektrooddelku. Kaj smo naredili? Zmanjšali smo elektrooddelek za polovico, hoteli so pa še fante, da bi dogradili halo. Mi smo ga pa zmanjšali, naredili smo točno kontra. In na polovici takratne kvadrature delamo zdaj 3-krat več. In ko so to videli, da je to možno z drugačno organizacijo, potem so vsi začeli verjeti.